Grazie. Že leta smo priča poročanju o kratenju človekovih pravic beguncem in migrantom na zunanjih mejah Unije. Med drugim slišali smo že tudi na hrvaški meji. Spredaj kot predsedujoči svetu EU sedijo predstavniki Hrvaške, v dvorani so tudi kolegi iz te države. Vem, kaj bi zdaj najraje spet rekli, da nič ni res, da ni dokazov. Pred enim mesecem je skupina nevladnih organizacij izdala poročilo o dogajanju lani tam. In iz dokumenta je razvidno, da hrvaške oblasti te ljudi pošiljajo nazaj v Bosno in Hercegovino pretepene s palicami, s posledicami strelov, z zračnimi pištolami, bose, včasih gole. Na dogajanje opozarjajo tudi hrvaška ombudsmanka, agencija Združenih narodov, celo nekateri hrvaški policisti v svojih anonimnih izpovedih. Evropska komisija še v prejšnji sestavi sicer pa je storila kaj? Rekla, da Hrvaška izpolnjuje pogoje za vstop v Schengen. Toliko o tem. Če bo treba, bom šla osebno na teren, ampak čez noč in nenapovedano, pa vam bom potem sklepam, da lahko svoje posnetke pokazala vsakič, ko boste rekli, kje so dokazi.